Ni zakona, ki bi imel dovolj členov, dovolj odstavkov, vse predvidljivo in bi rešil vse primere. In vendar, če je poštenje, če je zdrava pamet, se da marsikaj rešiti. Včasih pa ljudje ne znajo zakonov brati, jih berejo prepozno, nimajo pravne pomoči, zamudijo roke in zato ne iščejo svojih pravic takrat, ko bi jih morali. Varuhinja meni, da bi morale biti upravne odločbe napisane vsebinsko, ne zgolj s citiranjem členov, da bi ljudje razumeli, kako ravnati naprej. Pravna država pomeni, da imajo ljudje možnost ugovorov in upanje na zmago. Če jo dosežejo na zadnji stopnji, to ne pomeni slabega dela nižjih sodišč, meni Nussdorferjeva. Sicer se hitrost sojenja na splošno izboljšuje, a ne na vseh sodiščih. Delovno in socialno bi lahko oziroma bi moralo z ozirom na to, da gre za osebne zgodbe ljudi, ki so zaposleni, pa niso več, terjajo pravice, reševati zadeve hitreje, ne dobivamo pa že toliko pritožb kot včasih zaradi nerazumno dolgega sojenja. V pogovoru z županom je varuhinja ugotovila, da v občinski upravi poznajo pereče probleme svojih občanov in jih rešujejo. Tako so pred novim letom denarno pomagali zaposlenim v podjetju BGS, v katerem so že dolgo brez plač. Varuhinjo je zanimal tudi odnos občine do begunske problematike. Prav, da tudi opozorim, da dejansko v tej begunski krizi je občina se našla v neki posebni težavi, še posebej naši prostovoljci, ki so res že čisto izčrpani, in tudi na to sem opozoril, da dejansko je to breme veliko za našo občino in da naši ljudje tudi ne bojo mogli v nedogled to zdržati. Varuhinja od lanskega oktobra, ko je bila begunska kriza na višku, spremlja razmere po sprejemnih centrih v državi. Po zaključenem uradovanju terenske pisarne je šla na ogled begunskega centra v Dobovo.